Ena za prvo jutro. Dobro jutro. Vidite, kaj so dobili za nagrado? Ne pa. Bravo, bravo, bravo! Zdaj še ne vejo, veš, moraš še zračunati, če je rekord. Ne, ne, ni rekorda. Ne, ni rekorda. Ma, ene 20 sekund za rekord. Bi manjka svet, da bi bil rekord. Na koncu sem malo popustil, ker sem že včeraj imel test. A nisi še z Marta noč panje? Ne, ne, sem bil en teden na kolesu in sem se regeneriral. Si pošel v sebi? Ja, je, skoda ratito, zdaj to. Kot ti je bilo všeč tukaj, daj? Ma, ena najlepših tekem. Tukaj je tudi proga lepo urejena. In še, dobro, če je bil dež, bilo malo težje, ma, danes pa odlično tudi. Spod je bil malo vjetr, tako da, super organizacija. Bravo, fanti, vsaka čast. Jaz sem vprašal kar po naše. Je, ja. Je bila težka? Ma ne, ni bila, no. Sem se bolj bala, da bo precej bolj. Še čutiš v nogah ratitovc? Ne, sploh ne. Nisem bila od nobenih kilometrov trujena ali kaj tacka. Sem imela bolj tak drugače naporen teden in trdeha sem se malo bala, drugače pa ne. Kaj je zdaj evropsko prvenstvo na špici za priprave? Ma, itak da ja, cilj je evropsko, normalno, zato sem se potrudila uvrstiti. Sem pa realna. Potrudila se bom nad maksimum, vem pa približno, kaj to pomeni, ne, na konci. Ne bo nekot rezultat, ma za me bo en tako seben uspeh, gotovo da pridem, ne, in da sem tam. Darko, še mal! Še mal, daj Darko pripitijo. Hodi rosto! Bravo! Bravo, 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 bravo! Bravo! Tek, je dobro. Ja, ja. Dobro, je dobro, ja. Odlična praša. Višne, lulu, ne, bom tu. Mislim, da je dva dobitka, da boste se dosti udeležili. Obenem tudi povabim vas vse. Nanos pod nanos. 42, 27 je najboljši čas. Ženskega dela na tem kamenskem. Moram na ovo čas navesti, zato ker je pač zmagovalec, letnik je 94 na ove izdelave, se reče temu navednitak, da nas ste slabo zastopili, ne? Napisam, ima nomo za iskali, je 33, 14 se mi zdi.